Dobrodošli v Lidlovi vitalnici. Moje ime je Anže Avbelj in danes se gremo sankat v Tamar. Pokljuki je smučar, ta vidno pravi frajer je. Pokljuka je super, pokljuka je fit. Da boš pauzo? Ja. A res? Pa se smo šele začeli hoditi. Ne, to nisem. A bomo enega čajčka. Poskrbila, da oči vedno trenira. Zakaj bi nam bilo lahko? Še čisto malo in... Tamle bo spust dol. Ja, pa gremo mečkal dol, pa še eno ravnico imamo. Celostna pot po dolini Tamar je dolga malenkost manj kot 5 km. Dobro je pa to, da v eno stran hodimo, v drugo se pa peljamo. Mi hribi se počutam mejhna. Ej, danes ne bomo rabili palačinke, bomo kar sam tele kristalčke, je prav? Mati! Ula ne bo, sploh ne bo rabila palačink. Otroke navadite na sneg, pa ne rabijo več palačink. Smo prišli na cilj do planinskega doma v Tamarju. Za teh 5 km smo rabili dobro uro pa pol z našim tempom, ki pa zares ni prav hiter. Bo pa toliko hitrejšno vzdolj, ker se bomo sankali. Evo! Hrana! A, palačinke! Izvolite, bo v redu? Kaj ni palačinke? Ampak vse ne dobro. Super smo se vrli, krasen izlet, nisem mislil, da je sankanje toliko zabavno. Priporočam vsem, ker res spet mogoče te malo spomne, kako je biti otrok.